Shanej. In lahko rečem, da sem resnično zelo ponosna, kajti danes sem zmagala pri tem kuharskem izzivu. Seveda bi pa z vami rada delila, kaj sem počela, da sem dejansko prišla in dosegla svoj cilj. Že en teden se zelo pridno pripravljam, doma sem se v kuhinji pripravljala, kuhala in preizkušala različne sestavine, tako da sem lahko pač prišla do enega odličnega recepta. Ampak ne glede na vse, se mi zdi pa najbolj pomembno, da vsaka oseba uživa v kuhanju in lahko rečem, da sem res vložila svoj trud, srce in dušo. Tako da, to je pa moja skrivnost.